Žoga je okrogla. Lepo pozdravljeni. Francija ni dopustila nove maroške senzacije. Znova se je prebila v finale svetovnega prvenstva. V nedeljo bo proti Argentini skušala ubraniti naslov. Francija si je pot do zadnjega dejanja tega mundiala tlakovala zgodnim golom, kar je obrnilo pričakovano razmerje moči na glavo. Nič ni bilo od maroškega bunkerja. Prva afriška ekipa v polfinalu svetovnega prvenstva je napadala, imela več žoge v svojih nogah, tudi nekaj lepih priložnosti. Bila je v igri za izenačenje, preden je Franciji zmago zagotovil Kolo Muani z golom za končnih 2-0. Danes bomo govorili o ključnih trenutkih dvoboja, o favoritih za zlato žogo in o vodilnem moštvu v francoski drugi ligi. To je Le Havre, vodi pa ga naš današnji gost Luka Jezner. Lep pozdrav, Luka. Ja, da živijo. Tu pa tudi Boštjan Janežič. Živjo, dober dan. In Marko Cirman. Lepo zdrav. Moje ime je Luka Petrič. Prvi polčas. Komaj si izvozil. A bova gosta vprašala, kako se izgovori ta klub. Temo. Mesto je Le Havre. Ni najbolj enostavno. Ja. Klub pa tudi sicer kot večina francoskih znan tudi po svoji kratici. Ja, Akja. Akja, torej Le Havre Athletic Club. Oui, ja. Oui. Ne, zadeva je v tem, da je pač klub bil ustanovljen strani nekaterih angleških študentov oziroma francoskih študentov, ki so se vračali iz Anglije in je dejansko res nekako povezavo z Oxfordom pa s Cambridgeom ima, tako da zato je Havre Athletic Club. In tudi, radi rečejo tukaj. Ja, tudi v himni kluba sem prebral, da govori o Oxfordu, Cambridgeu in melodija je angleška himna pravzaprav, ne? Tako, ja. Je himna in tudi doskrat se opazijo kakšne zastave. No. Tudi britanska angleška. Je močna, ja, je močna povezanost, no. Oziroma jo radi povezuje v neki identiteti moštva. O Le Havru bomo govorili v drugem polčasu, v prvem pa o francoski zmagi proti Maroku. Pričakovana zmaga, potek tekme pa nepričakovan. So vas napadalni Maročani presenetili, Luka? Presenetili, ne vem. Nekako sem pričakoval, da razmerje moči za Maročane ne bo enako kot na drugih tekmah, kajti lahko rečemo, da je ta zmaga Francije tipična zmaga Francije. Dosti krat v tekmah prepustijo kontrolo neke posesti, ki je v večini do sedaj bila sterilna in se na nekih ključnih momentih, mogoče imajo 20-25 minut tekme, kjer dvignejo intenzivnost, se malce više postavijo, malce več riskirajo. Je pa seveda ta zgodni gol spremenil malce dogajanje. Sem si sam osebno želel malo več dinamike v drugem polčasu, je samo izključno Maroko kontroliral in si tudi ustvaril, ampak nekako gre skozi. No. Francija že nekaj let tako funkcionira, se izvleče vsakič, ko je to potrebno in prikaže kvaliteto v nekih ključnih momentih, tako da tipična zmaga Francije, čeprav je Maroko kar veliko pokazal, glede na to, da so bili skoraj da z neke vrste B reprezentanco, ker jim je manjkalo res ogromno tistih ta bolj kvalitetnih igralcev od zadaj, ampak razplet mi niti ni tako presenetil na koncu. Ja, veliko smo govorili o poškodbah in težavah Maročanov že pred začetkom tekme, na koncu pa so Francozi morali tekmo začeti brez dveh igralcev standardnih iz prve postave, ne, Boštjan? Ja, tudi v francoski reprezentanci težave, v tem primeru s prehladom Rabiot in Upamecano, tako da je bilo nekaj sprememb, ampak takrat, ko so se branili Francozi v prvem delu drugega polčasa, kot tudi Luka pripoveduje, da ni bilo visoke intenzitete, sta bila Varane in Konate v obrambi, venomer na mesto, Griezmann se je tudi vračal, tudi Dembele na pomoč v obrambi. Težave na eni in na drugi strani. Maroko me je toliko presenetil, da so mu Francozi prepustili žogo, imel je visoko posest, 63% posest, logično po hitrem zgodnjem francoskem golu Théa Hernandeza. Griezmann qui est passé, Griezmann qui va faire l'espace de réparation, Griezmann pour donner son ballon à Mbappé, le ballon qui le reste un petit peu dans les pieds, Mbappé la frappe qui est contrée, avec le ballon qui va revenir, le but, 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 le
Ja, in ravno ta zgoden zadetek je obrnil tekmo, napaka branilca Elija Mika. Luka, ste bili presenečeni, da je takrat, torej že v četrti minuti, toliko tvegal in skušal oduzeti žogo, da je prišel pred Griezmana, ne pa da ga je bolj recimo konzervativno kril, pa šel nazaj v prostor? Ja, je bilo malo presenečenje, da ob taki globini se je dejansko zaletel. Mislim, da je v takih momentih ključno, da imaš na razpolago igralce, ki igrajo na najvišji ravni, in je seveda Saiz in pa Agert sta res kakšen korak mogoče više po kakovosti. Je bilo to malce neznačilno za maroško obrambo, da ob taki globini sprejema take odločitve, tako da so odprli prostor in seveda enkrat, mogoče redko v tekmi, ampak ko enkrat odpreš prostor Griezmannu ali pa Mbappeju, načeloma končajo z neko priložnostjo ali pa s nekim strelom, in to se je tudi zgodilo. Pol okay, mal srečen razplet na koncu, da pride žoga do Hernandeza, ampak že to je interesantno, da se Hernandez znajde v tej poziciji. On je bil eden iz mogoče ključnih akterjev od začetka svetovnega prvenstva, da pripomore v zadnji tretjini nekaj kvalitete, ampak dejansko je bilo mogoče malce prepogumno strani Maročanov. Meni se je zdelo, kot da je Maroko tudi na tej tekmi bil še vedno v tistem pozitivnem smislu zadet od te navijaške euforije, od te svoje pravljice, in se sploh ni ustrašil niti Francije. Oni so igrali normalno, tudi marsikatero manjšo v navednicah reprezentancov bi zadetek v peti minuti pokopal, ker potem bi šla tekma tako, kot recimo lahko Hrvatom prejšnji dan v maloro hitro. Ne? Ampak ne, Maroko pa fanatično, spet še naprej discipliniran, dvojni blok v obrambi, in enostavno so odzeli žogo tudi in igrali, in res, Francija je res videla, ampak toliko kakovosti, ko ima Francija, pač na drugi strani se smo videli dva zadetka, tudi plod sreče, ampak treba je priti v situacijo, da se žoga tako odbije, in na koncu zmanjkalo je baterij Maroku. No. Veliko smo v tem podcastu govorili o vlogi Mbappeja, pa o vlogi Žiruja, rad bi pa govoril še o Griezmannu. Mnogi so ga po četrt finalu izpostavili kot enega od kandidatov za zlato žogo. Zadnji smo govorili o tej njegovi spremenjeni vlogi. Veliko je povsod na igrišču, nekajkrat tudi ključno posredoval v obrambi na tej tekmi. Luka, o njegovi vlogi v tej francoski reprezentanci, kaj pravite? Ja, mislim, da brez njega ne bi Francozi tako daleč prišli. Res je, da je znašel se kot zelo, zelo domač v tej vlogi. Povezovanje v bistvu obeh faze igre, da lepo se iznosi žoga, je bil tako precizen tehnično skozi celotno svetovno prvenstvo do sedaj. Ključne podaje v zadnjo tretjino, presenetljivo, veliko prigaral, v bistvu odozemov žog in dobrega presinga po izgubljeni žogi. Mogoče so vsa ta leta dela z Simeoneom veliko prinesla tudi v to smer, ampak glede na to, kakšno sezono je do sedaj imel, je njegova kakovost na tem svetovnem prvenstvu neverjetna in zagotovo ključna vloga. Brez njega se to ne bi tako odvilo, po mojem mnenju. Pa zna se postaviti tudi proč od soja luči, ne želi biti v prvem planu, ne želi biti prvi zvezdnik, to prepušča, in tako Žiruju kot Mbappeju, tudi v klubu si ne želi na prvo mesto, ne prej pri Barceloni, sploh pa, kjer se bolj domače počuti pri Atletiku. Je on zdaj favorit za zlato žogo? Po vnovič odlični predstavi, ves čas se je nekako govorilo Mbappe ali Messi, ampak morda pa Griezmann, ne? Ja, problem je pri teh odločitvah je vedno, kako mase gledajo na to, in v bistvu marketing, kako deluje okoli tega. In za tiste, ki pa dejansko probajo malce globje priti, je on po mojem mnenju francoski reprezentanci tisti, ki ga je potrebno najbolje izpostaviti. Seveda Mbappe vsakič prikaže talent in odloča veliko stvari, ima pa pač tudi določene svoje pomankljivosti v nekaterih delih. Realno Francija mora prepustiti dostikar žogo nasprotniku, če si nasprotnik to želi, zato ker enostavno nimajo sestavljeno ekipo, da bi lahko pritisk izvajali. Giroud ga ne izvaja, Mbappe ga ne izvaja, Dembele zelo malo, tako da dostikar so v bistvu v nekem pasivnem položaju. Morda jim to tudi odgovarja in to del plana, ampak
Ampak no, ta skriti adut Francije in tisti, ki je najbolj standardno in najbolj stabilno prikazoval kakovost in dobre igre, je to zame Griezmann. Je pa potrebno poudariti, da je manjkal blazno Rabiot, ker je Fofana vse en korak nižje po iznosu žoge in igre v posesti in tukaj se je tudi malo poznalo, po mojem mnenju. Trend na tem prvenstvu, podobno kot na prejšnjih, je, da nekako bolj previdne ekipe napredujejo, zmagujejo. Prej ste že omenili ta koncept in recept, ki se ga Francozi selektor Deschamps drži. Najbolj pogumne ekipe, Nemčija, Španija, so zgodaj izpadle, na vse zadnje, Brazilija je proti Hrvaški, se ni zaprla in se je potem opekla. Je postal ta obrambni pragmatizem skoraj da nujen v reprezentančnem nogometu? Ma ne vem, to svetovno prvenstvo do sedaj je prineslo veliko emocij, veliko zanimivih razpletov in dogajanj v sami kakovosti igre, pa mislim, da ni bilo na najvišji ravni. Problem je sestaviti nek model igre in kvaliteto igro v polju z žogo ob tako kratkem času za pripravo. Treba vedeti, da so pač se zbrali en teden pred svetovnim prvenstvom sredi sezone, tako ni enostavno. In v bistvu je najlažje sestaviti dobro organizirano obrambo in biti malce bolj aktiven, ko se naredi napaka pri nasprotniku. Tako da morda je moment svetovnega prvenstva tisti, ki je tudi pripeljal do tega, da se reprezentance večinoma poizkušajo prvo dobro braniti. Tudi tisti, ki so bili bolj pobudni, ki so več želeli od žoge, niso uspeli razvozlati. Gledam recimo na Španijo, recimo, ki ni uspela ta dober blok razvozlati. Tako da ja, nekaj možnih razlag je za to situacijo. Finale Francija, Argentina, Marko. Kakšen finale pričakuješ? Upam, da se bo hitro vse skupaj odprlo, da ne bomo doživeli tekme, ko bosta nasprotnika čakala drug na drugega. No. Dosedanje tekme načeloma so nakazale, da to rada sicer počneta. Ne? Ja, Argentina bo pod strašnim pritiskom, ker je, se mi zdi, da kar, kot je Luka omenil, marketinško vse nared za to, da Messi osvoji ta naslov. Messi bo odigral zadnjo tekmo na svetovnih prvenstvih, tako da spet bo že vzel žogo v svoje posest in jo spet peljal skozi nasprotnikove igralce, saj skušal bo to početi. Bomo pa videli, kako se bodo Francozi na to odzvali. Mislim pa, da je spet ena stopnička več za Argentino, še en level više in še en težji nasprotnik in spet bo Argentina zgolj in samo odvisna od Messija. Upam, da ne bo tekma preveč taktična, pragmatična, obrambna, ampak zdelo se mi na tem prvenstvu, da so Francozi do uspeha prišli z igro, da so igrali toliko, kot je bilo potrebno, da imajo še nekaj moči, da imajo tudi še kaj stopnjevanja na tej tekmi, ampak Argentina pa je rasla na tem turnirju, na tem svetovnem prvenstvu vse do finala, dobro je izdelana tudi zvezna vrsta okrog Messija, ki pred prvenstvom še ni bila povsem določena z njegovimi telesnimi stražarji v narekovajih na igrišču in podobno. Fajn bi bilo, oziroma odlično bi bilo, če bi bilo hitro, manj časa, nič proti nič, hitro kakšen gol. Luka, zanimivo, da nas vse skrbi, ali bomo gledali pazljivo tekmo, pazljiv pristop obeh ekip, medtem ko ste se pa nazadnje na svetovnem prvenstvu pomerili v Rusiji, 4-3 je bilo zelo odprta Argentina takrat, Mbappé je bil fantastičen na tisti tekmi, verjetno so se Argentinci od tega kaj naučili in nas zaradi tega skrbi, da bo ta tekma pa drugačna, ne? Ja, dobro, zdaj take tekme so vedno težke za oceniti in razplet nekako pričakovati, ker vsak dogodek lahko spremeni potek in tempo igre. Kar je sigurno, je to, da bodo Francozi morda malce drugače pristopili, ker v zadnji tretjini, tako kot so igrali v drugem polčasu proti Maroku, se ne bo dobro išlo, ker ima pa Argentina tistega aduta, ki lahko ob vsaki luknji, ob vsaki situaciji lahko spremeni zadevo v gol in tega se dobro zavedajo. Tako da to, kar je šlo skozi, ko so reševali na liniji, ko so se žoge odbijale, pa ni šlo noter in kjer so dejansko dali občutek, da se jim nič ne more zgoditi, to ne bo držalo proti Argentini in bo treba zagotovo več postoriti spredaj, bolje
stati v obrambi, ko se je Maroko odločil igrati malo med linjami, predvsem pa za hrbtom Mbappeja, tam, kjer ni se veliko pokrivalo, so bile velike težave. To je pa tista cona, ki jo Messi obožuje. Tako da mislim, da ne bo tako zaprto, ker bi to znalo biti verjetno tudi ena težava za Francoze. Ampak zdaj, pristop mojih obeh trenerjev je enak, prvo brez napak, pa potem, tako kot so Argentinci Hrvatom uspeli zabijati, izkoristiti napake. Zdaj, ja, nepredvidljivo bo zagotovo. Upamo pa, da ne bomo preveč spali ob tem finalu, ker si vsak želi neko dinamiko. Luka, v kateri vlogi bi vam bilo težje? Biti selektor Francije ali Argentine? Mislim, da bi bilo težje francoskemu selektorju. Veliko igralcev manjka. Zdaj, če bo še Rabiot manjkal, je položaj kar delikaten. Upamecano in Konate se kar držita. Brez Rabiot je pa, mislim, da je reprezentanca malce drugačna. Argentina ima neko euforijo, strast zelo močno. Če dobro krene tekma, če se dobro počutijo, jih lahko zelo močno ponese in tukaj Francozi lahko po mojem trpijo, bolj kot so trpeli 2018. Ampak sta pa oba položaja dosti težka. Zdaj pa Deschamps ima ogromne, ogromne izkušnje pri takih tekmah, že kot igralec, prav tako kot selektor in trener, veliko je že osvojil. Mislim, da bo to pripravljal mirno. Medtem ko na drugi strani je pa res, da ta strast lahko tudi včasih povzroča veliko stresa in veliko negotovosti, tako da je verjetno Deschamps bolje trenutno pripravljen na take dogodke kot pa selektor Argentine. Ja, Didier Deschamps na eni strani, Lionel Scaloni na drugi strani, precej sprememb prihaja na selektorskih mestih, ponavadi po koncu velikega tekmovanja. Tudi na Portugalskem bi lahko prišlo do menjave in sicer José Mourinho je resno v igri, da bi prevzel selektorsko mesto. Marko, kaj novega na tem? Ja, Fernando Santos je še vedno uradno selektor Portugalske. Naj bi bili v pogovorih z Joseom Mourinhom, ki so mu že ponudili selektorski stolček, torej bo opravljal dvojno vlogo, trener bo pri Romi in selektor Portugalske. Zanimivo, leta 2012 bo Florentino Perez ni dovolil, da bi opravljal dvojno vlogo, ko je takrat Portugalska razmišljala o njem, pa je tudi sam Mourinho potem rekel v tem smislu, da pač ne bi bilo fer do tistih trenerjev oziroma selektorjev, ki so brezposelni, da bi pa on imel še eno službo, da bi opravljal dvojno, ne? Tako da zarečenega kruha se največ poje. Je pa strah na Portugalskem, zato ker imajo mnogi mnenje o Mourinho, da je preveč bunkeraš, da je preveč pragmatičen in da je pravzaprav le identičen Santušu, le da je to dražja verzija Fernanda Santuša. Se pravi, da bo Portugalska zveza morala še globe seči v žep, dobili pa bomo še naprej takšen nogomet. Na trenutke precej nazadnjaški s takšno zasedbo, kot jo ima Portugalska, toliko talenta. Omenjali so se še Sergio Conceição in pa Abel Ferreira, tudi Jorge Jesus, ki je zdaj trener Mihe Zajca pri Fenerbahče, ampak mislim, da bo Mourinho kmalu selektor in to naj bi bilo potrjeno v teh dneh, najbrže v tem tednu. Luka, se vam zdi delo selektorja in delo trenerja združljivo? Zagotovo ne, z mojega vidika. Tudi zelo različni službi, ker je tempo drugačen, je priprava precej drugačna, čas na razpolago drugačen, ko si vsak dan z igralci ali jih pa vidiš trikrat na leto, je vpliv zelo drugačen, tudi kompetence so morajo biti različne. Tako da mislim, da to ni združljivo niti v času, ki ga moraš namenjati vsaki službi. In tudi konfuzno, bi rekel, za igralce. Tako da ne vem, kako bi to speljali. Seveda, kot predsednik kluba bi mi bilo zelo boleče, če bi selektor moral, oziroma klubski trener še pripravljati selektorsko pozicijo, to bi mi bilo zelo čudno. Tako da ne vem, kako se lahko to izvede. Vas je kdaj mikalo delo selektorja? Jaz mislim, da to moraš početi takrat, ko si nabral veliko kilometrine, veliko doživel, spoznal mnoge kulture, različne tipologije igralcev, kako reagirajo, tudi osvojil nekaj stvari, tako da mislim, da je pred menoj še nekaj let, da lahko potem bi morda razmišljal v tej poziciji. Ampak poleti, ko vodiš svojo državo, ko si upleten v neko zgodbo, kjer je veliko strasti in tudi nekega ponosa, zagotovo nekaj pomeni, ampak prezgodaj za tako razmišljanje. Drugi polčas.
Prejšnji teden ste bili v Maroku na pripravah pred nadaljevanjem sezone. Kako je bilo? Kako v Maroku doživljajo prvenstvo? Zelo strastno, morda korak bolj strastno kot pa v Evropi, ker smo v bistvu določeni meri že navajeni na taka dogajanja in na redne uvrstitve. Za tekmo, ki smo mi uspeli gledati, se je potem tudi na ulicah res usulo veselje. Nek drugačen način, zelo, zelo močno v emocijah in je bilo zanimivo to spremljati dol. No, home je prišlo, da ste imeli nekaj težav pri povratku iz Maroka, potem še znosno vse skupaj. Ja, dolga pot je bila, smo bolj v avtobusu potem nazaj grede iz Pariza gledali tekmo, tako da ja, tudi nekaj košta, ko greš na priprave tako daleč, ampak vsemu smo kar upravili. No. A je Maroko stalna baza vašega kluba ali ste to prvič v zgodovini ali kako je s tem? Ne, prvič v zgodovini, dejansko je asistent športnega direktorja Maročan in ima odlične povezave dol in smo s tem domačim klubom iz Agadirja imeli izredno dober kontakt in so nas zelo lepo sprejeli, tako da se nam je zdela to dobra varianta ob tem, da je tudi, kar se proračuna tiče, bilo izvedljivo, ker smo le klub iz druge lige s poprečnim proračunom, tako da vsemu smo se našli v tej zgodbi. V moštvu pa imate tudi tri Maročane, pa ne vse zadnje tudi brata kapetana francoske reprezentance, ne? Ja, so kar z veseljem spremljali. Mislim, da jih je kar nekaj več naših Maročanov, nekaj mladih je še zraven. Kar poštena v bistvu baza Maročanov v naši ekipi. Jasno so bili zelo veseli potem, ko so izločili Špance, ampak tudi mi smo na nek način doživljali to svetovno prvenstvo preko Maročanov in seveda naših Francozov. Super sezona za Le Havre, 32 točk po 15 tekmah, v poprečju torej več kot 2 točki na tekmo, vodite na lestvici, 4 točke, imate prednosti pred drugim Bordojem. Kaj je bilo ključno, da ste bili tako uspešni že v vaši prvi sezoni, torej v uvodnih 15 ligaških tekmah za vas pri tem klubu? Ja, treba je podariti, da je samo 15 tekem mimo, ampak in je dolga še sezona, ampak mislim, da sta dva faktorja. Sestava moštva, katere igralce smo izbrali, kakšne osebnosti, kako se je to v bistvu skupaj zmešalo in ustvarjalo neko kemijo in drugi faktor je pa enostavno delo. Veliko smo preživeli časa na igrišču z neko jasno vizijo od športnega direktorja do igralcev, jasno predstavljeno in tudi model igre in kako si želimo igrati, okoli tega smo se lepo povezali. In potem pa, ko preživiš veliko časa na igrišču, ko je želja po delu ta prava, se stvari povežajo in smo zares odlično izpeljali ta prvi del, tudi potegnili za sabo nekaj več navijačov, kar je bil prvi osnovni cilj kluba, da vrnemo entuzijazem okoli nogometa v Le Havru in zaenkrat nam to uspeva, zdaj pa bitka bo še dolga, prva tekma zdaj po povratku je 26. december proti Bordeauxu, prvi proti drugim in to je že eden ključnih momentov, upam, da ga bomo lahko dobro izpeljali. Kaj vas je pa pritegnilo k Le Havru, da ste se poleti odločili za ta korak? Ključna zadeva je to, da je moj športni direktor Mathieu Bodmer prišel istočasno kot jaz v klub in si je zaželel delati z mano. Ko sem jaz treniral Amija, je bil on igralec. Sva se takrat dobro razumela, ostala v kontaktu potem vsa ta leta. Ko se mu je ponudil ta projekt v Le Havru, me enostavno poklical in si zaželel, da delava skupaj. Jaz sem imel enako željo, hkrati je pa treba vedeti, da je ta klub z ogromnim potencialom, veliko zgodovino, najstarejši klub v Franciji. Tako da, ko vidiš potencial, delo z mladimi, ker imamo drugo akademijo v Franciji po kvaliteti, nekaj argumentov je bilo, da se mi je zdel ta projekt odličen. Je Le Havre nogometno mesto? Je, ima neko bazo, problem je, ker je bilo 12 let druge lige in seveda to malce zaduši entuzijazem, štadion, ki sprejme 26 tisoč, morda me v poprečju lani 5, 6, 7 tisoč ljudi. Sedaj se pa prebuja, ker obstaja zgodovina prve lige v Le Havru, v starem štadionu še, kjer je bil redno poln. In zdaj vidimo, da smo razprodali štadion za Bordeaux, tako da obstaja ta strast do nogometa, jo je pa treba
prebuditi, ker druga liga, dolga leta v drugi ligi tudi nekaj koštajo in sedaj je pač na tem novem projektu, da pripelje nazaj navijače. Luka, malce v preteklost pa na star stadion je še kaj duha in sluha o Slovencih, ki so igrali tam v Johnnyju Novaku, v Milanu Ostrcu? Seveda so se generacije zamenjale, tudi navijači so bistveno mlajši. Nekaj ljudi v klubu so takrat še delali in seveda je pustilo nek določen počat, so pa spomini malce se izbrisali in ni enostavno priti do anekdot ali pa do konkretnih zgodb, ampak nek bežni spomin pa je le obstajal. Je bil cilj že na začetku sezone se prebiti v prvo ligo? No ja, naše vodstvo, predsednik ali pa glavni pokrovitelj, lastnik, so to nekako predstavljali v svojem projektu. Glede na to, da imamo proračun nekje na sredini lestvice, da smo prišli zelo pozno v zadevo s kompletno novo ekipo od športnega direktorja do celotne strokovne ekipe, se mi nismo upali o tem cilju govoriti in tudi danes to ne izpostavljamo, ker enostavno v samih pogojih, kar se tiče kakšno ekipo imamo, kako je sestavljena, kakšno globino klopi imamo, resurse finančne, ne moremo si postavljati ta cilj prehitro in si dati nek pritisk. Imamo, mislim, da smo drugi po številu odigranih minut za igralce pod 21 let, zelo mlada ekipa, tako da se probamo otresti tega pritiska, ki ga nedvomno ustvarja želja po prvi ligi. Ampak na skrito in na tiho pa upamo in verjamemo. Ravno to, ne, mi lahko samo virtualno delamo, kar vi delate. Marko je sploh velik fan Football Managerja. V igri se na začetku sezone zastavijo cilji in potem je ocena sezone seveda odvisna od tega, ali se cilji izpolnijo, so se pa zdaj verjetno cilji malce spremenili. Ne? Ja, no, naravno je, da se podzdvigne celotno pričakovanje in temu, s tem se moramo tudi mi soočati, ampak zaenkrat moramo biti malce zadržani, jasno govorim in vedno ponavljam, da se bomo pogovarjali v prvi ligi, ko bomo po 30 odigranih krogih še vedno v zgornjem delu in se bomo borili za prva dva mesta, takrat bomo pa konkretno o tem govorili. Za mene je najbolj pomembno, da je naš vsak dan namenjen izboljševanju in da smo v konstantnem razvoju. Tako mi funkcioniramo in tako moramo mi funkcionirati, brez da sanjamo ali pa razmišljamo v nekih pričakovanjih. Po 3 odigranih kolih smo imeli samo 2 piki, takrat nas nihče ni uvrščal nikamor, tako da zdaj tudi ni potrebno, da pa kar naenkrat tisti isti, ki so govorili, da nam ne bo nič ratalo, nam pa zdaj prilepijo etiketo kot ekipa, ki mora iti gor. Tako da ohranimo neko zlato sredino in mir v hiši. Koliko pa lahko ob tem zasedenem urniku spremljate recimo tudi še kaj slovenskega nogometa, vam je kakšen igralec, če posebej ljub, ki bi ga imeli v svoji ekipi recimo? Spremljam dokaj redno, imamo srečo, da na YouTube dobimo vsak povzetek prvoligaških tekem in moram reči, da si vse ogledam, razen teta zadnje, kjer smo bili v Maroku, kjer je bilo zelo malo časa. Olimpija funkcionira odlično, Maribor, imam občutek, da se pobira na noge in bo drugi del prvenstva zanimiv. No, seveda nekaj igralcev je interesantnih, za nas je problematičen tudi proračun, ker ti tudi 200-300 tisoč evrov ne moremo kar tako dati ven iz blagajne, ampak ne vem, nekako Elšnik mi je bil vedno interesanten kot igralec, ampak vse ob svojem času, tudi Domžale, kjer sem preživel mnoga leta pod vodstvom Simona, se lepo premikajo z zelo mlado ekipo. Vredno sem tudi v kontaktu z Zoranom Zeljkovičem, ki vodi Koper, tako da ne moje povezave s slovensko ligo so tukaj in se to tudi ne bo nikoli spremenilo. Ste pa odraščali na francoski rivieri, zdaj pa v zadnjih letih na severu Francije in v okolici, prej trener v Belgiji. Kaj najbolj pogrešate na severu Francije, z juga Francije in kaj vam je recimo najbolj všeč na severu? No ja, mislim, da je odgovor precej preprost. Sonce primankuje, ko si navajen toliko časa
in tudi moram reči, da moja celotna družina tukaj smo bolj nagnjeni na sončno stran kot pa na mraz, ampak tako je zdaj za nas že nekaj let. Dobra stran Le Havre je, da imamo morje. Čeprav je hladno in vetrovno, vseeno pogled na morje nekaj prinese. Posod se pa prilagajamo, tako da so dobre stvari povsod, pomankljivosti povsod in poizkušamo se vklopiti v vsako okolje in izvleči najbolje, kar se da. Ampak nam je kar prijetno tukaj, no. Je kar nekaj lepih krajev, Normandija je odlična tudi za življenje, zdaj pa seveda pa Nica tudi pustila svoj pečat in se nekako kot oseba polniš z vsemi kraji, ki si jih uspel videti in doživeti. Kaj pa hrana? Mule, frit? Ja, to je specialiteta tukaj, kjer živimo v tem malem mestecu. No, francoska hrana, ko zadaneš ta prave gostilne oziroma ta prave kraje in tudi osnovne sorovine so zelo, zelo dobre. Moram pa reči, da pri nas doma se najbolj je domača hrana in dosti krat tudi povezana s Slovenijo. Tako da probamo še enkrat izvleči najbolje iz vseh koncev. Sodnikov dodatek. Zanimive nogometne fraze iz vsega sveta spoznavamo v sodnikovem dodatku. Tokratna fraza je francoska, Luka, si predstavljam, da jo boste poznali, tako da počakajte, da skušata Marko in Boštjan najprej uganiti. Izraz je pepit, torej kepica. Kaj bi lahko pomenila kepica, torej pepit? A to je tist, ko so Urugvajci delali, ko je imel nekdo penal, pa so kepico delali na točki s kopačkami. Ne, ni to. Lepo skozi, okay. Super, Boštjan, kakšne ideje? Kakšen udarec z glavo, zvraten recimo ali pa. Prihaja izraz iz rudarstva, torej kot kepica premoga, ampak v tem primeru bolj kepica žlahtne kovine. Je to ta dotik prek vratarja, ne? Ni poteza v nogometu, ampak je tip igralca, ali pa? Status bomo. Ja. Status igralca, ja. Hvala, Luka. Luka, res ve? Ja, sem vedel. A sta se slišala? Ne. Sem si predstavljal, da. Status? Status. Pa žlahtne kovine. Pa ja, recimo. Najboljši po poklicu zlatar, ali pa najboljši v ekipi. Kot bi bila, recimo, zlata kepica, ja. Ampak je kepica, tako da je še taka manjša, majhna. V razvoju. V razvoju, tako je. Wonderkid. Tako yes. Je. Football manager. Torej, čudežni deček oziroma. Ja. Sej, in ravno v francoskih reprezentancijih je veliko. In tudi v, se upravičujem izrazu, Le Havreju je veliko Maročano, ne, smo rekli. Da, odličnih. Yeah. Ravno to, kakšen pepit pri Le Havru? Imamo kar nekaj odličnih mladih fantov, ja. Če bi, mislim, lahko enega izpostavimo, ker je še vedno mlad in zelo, zelo interesant in obetaven, je prav povezan z Marokom, se imenuje Yassine Keshta, tako da ga spremljite, bo še kar nekaj stvari naredil v nogometu. Sem mislil, da boste zdaj izpostavili nekoga, ki je v mladinskem pokonu, ampak on je standardno v prvi ekipi, ne? On je standardno v prvi ekipi, ja. Drugače pa kar nekaj mladih fantov, ampak trenutno vse tiste najboljše v zadnjih generacijah smo že prodali. Tako da zdaj so še daleč v razvoju, šele letnik 2.7 ali pa 2.6 bodo postajali pepit počasi. Kdo pa je po vašem mnenju najboljša kepica na svetu? Mislim, Mbappé je zame fenomen. Čeprav ima mnogo pomankljivosti, ko ga gledaš kot trener, je strašen fenomen. Tako da, a je še on kot pepit označen, ne vem. Ker je že, mislim, ker je že tako rečmo, daleč v starost. Ja, se to, rečmo ne. Na menedžerju bi bil elite striker. Bi bil že, ne. Ne bi bil. Aha, že. Ja. Koliko je, 23 je staršel. Ja, to je se mi zdi, ja. Mogoče kakšen Gavi? Pedri? Ja. No ja, za ocentih kot nek wonderkid bi zagotovo spadali v ta rang kot nek special player, ampak mogoče še manjka kakšen korak, ker mora biti že nekak, bom rekel, res poštena zvezda, mednarodna, da bi spadal v tako kategorijo, ampak no, ja, španski nogomet je pa zame vedno bil nekaj specialnega, tako da sta top igralca. In imamo tudi Julian Alvarez že prestar? Mislim, da Rečmo Šeško, to je super. Šeško, ja. Da, na to v Sloveniji imamo svojo kepico, svoj pepit.
Benjamin Šeško. Luka, veseli smo, da ste bili gost v podcastu Žoga je okrogla in veliko sreče v nadaljevanju sezone. Hvala za povabilo. Hvala pa tudi vam, dragi poslušalci, drage poslušalke, da ste bili z nami do konca oddaje. Nova epizoda bo pa z vami po sobotni tekmi za tretje mesto Maroko-Hrvaška, finale pa v nedeljo. Obe tekmi že ob 16. finale seveda med Argentino in Francijo. Uživajte! Se slišimo!